bistvu sem zložila skupaj svoje eseje, ki jih vsak teden pišem za sobotno prilogo in jih v bistvu zložila po neki logiki. Montaignevsko preprosto sem jih naslovila in v bistvu govorijo o nekih lastnostih, s katerimi smo opremljeni vsi ljudje, pa se tega niti ne zavedamo, ampak to so nekaj najboljše lastnosti, ki jih imamo. Jaz sem prebrala nekaj zelo kratkega, ker sem razmišljala, kaj je tista stvar, ki na te 3 knjige povezuje, in seveda je to ljubezen. Ker pač Jela je napisala ljubezenski roman, ne? Vesna piše o ljubezni do mesta, jaz sem pa noter poglavje o ljubezni. No? Ja, v bistvu pač ti si odgovoril na vprašanje, zakaj ni druge. Skratka, junak na tej poti spoznavanja nove ljubezni vselej pride do učinka, da nobena ženska pač ni prava zanj. Jasno pa je, da naslov aludira tudi na pač slengovsko frazo ni druge, kadar se recimo pojavi okoliščina v kakšni kavarni, ko je treba spiti še kakšno pivo in je vsem jasno, da ni druge, kakor da se ga pač spije. Potem je pa seveda še tretja, ki je pa malo bolj teoretska in, kako bi rekla, bolj za filozofske sladokusce, ki pa se seveda naslavlja na znano Lacanovo tezo, da ni drugega. In zdaj, da ne bom zamorila pač vseh prisotnih, naj sam rečem, da pač obstaja neka zveza tudi z nekim tem globljim teoretskim pomenom. Ker je knjiga na nek način biografski roman mesta, no, tako kot si rekel, ne, čustveni zemljevid moj Pariza, ampak predvsem Pariza, ki ga ni več, oziroma ki ga začutiš skozi knjige, skozi atmosfero in skozi duhove vseh teh ljudi, ki so se sprehajali po tem mestu. Paris mon amour. Trpim za nesrečno zaljubljenostjo v mesto. Lahko si zaljubljen v mesto, ker je tako, kot bi ljubil na tisoče ljudi. Čutiš ga, kako diha, kako utripa njegova vratna žila, kako te ljubi, kako te zapelje prvič, drugič in potem te, ko v tvojih očeh opazi zaljubljenost, kot pravi on fatal odvrže. Paris. Zame je Paris moškega spola, čeprav obožujem njegove ženske. Mesto je v mojem jeziku srednjega spola, ker je vedno oboje. Pariz, ki so ga moški, ki so hodili pod njemu, občutili kot žensko, kot zvok visokih pet po granitnih kockah, kot smeh žensk z ustnicami črnimi od rdečega vina.